Rancalino rad povabi, konec tedna igrat in pi. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Lepo pozdravljeni, spoštovane dame in gospode, tisti, ki ležite, sedite, tisti, ki kličite se, ne vem, kakšne imate navade doma. Vem pa, da je nerodna situacija, če vam kakšna domača lisička, recimo, ponagaja. No, ko smo ravno pri lisičkah, pravijo, da je v teh dneh, ko se vsi potimo, ne, mi smo pravzaprav zdaj nekako skoraj da sredi poletja, nerodno, če greš gobe nabirat. Res, zadnjič so mi rekli ni fanti, da so nabirali gobe pa dolgo in počes. Veste, kaj so našli? Za začetek tri jurčke pa eno lisičko. Mi smo jih kar v oddajo povabili in za začetek nam bodo kar eno lepo odigrali. Dobrodošli v gostilni pr Francet. Stu obljub in želja, vruči po ljubi so vzi. Noči slovisa so priče, rekel si vrnem se. Iz globine srca, rika ljubi z njimi vre. Kakor molito goriča, zate, ker ljubim te. Ljubezen si moja, po tebi hrepeni. Brez tebe moj svet je puščava, samo te se bojim. Nemir moj so sanje o tebi, o sebi iščem te. Res srečen ljubezen ti moja, vrni, vrni se. Mih tvoje ime, srečo to stiskam na prsi. Ljubljeni, vrni se, iz globine srca, rika ljubezni mi vre. Kakor molito goriča, zate, ker ljubim te. Srečen ljubezen si moja, po tebi hrepeni. Brez tebe moj svet je puščava, samo te se bojim. Nemir moj so sanje o tebi, ob sebi iščem te. In srečen ljubezen ti moja, vrni, vrni se. Spominja tistih dni, ko so ptice spletale v gosti krošni gnizda si. Jutra čudno tiha so pesmi ptic, ne sliši se. Moč življenja vzela je soki stare jablane. To manj spomladi miluje cvetov, vsako lito manj jeseni miluje plodov. Ko na zimo so snežinke prekrile spet brik, zlomil jablano težak za padesnik. Thank you.
prišla suha veja u nebo, je molila jablana. Nič zelenja ni bilo, jutra čudno tiha so pismi ptic, ne sliši se. Moj življenja zila je, suhi stare jablana. Snežinke prekrile spidrik, zlomil jablano težak, zapadel je snik, a življenje je kot čudež iz zemlje globin. Plano jablano pognalo iz koreni. Jurčki, taki, a? Taki, ne, oni ta mali so menda najboljši. Mi v gostilni imamo te najraje take, da lahko mečken piknemo zraven. Ampak jaz vem, da so Jurčki kot ansambl, ne, ena krasna pogruntavščina, predvsem zaradi tega, ker v bistvu znajo zelo dobro tiskati, imajo svojo tiskarno, imajo svoj printer, tudi barvo dolivajo, več o tej zgodbi bo seveda povedal eden od članov Jurčkov. Moram povedati, da so trije, kot ste lahko upazili, in ena lisička. Ano? Tako je, ja. Dajmo na kratko predstaviti Jurčke za tiste, ki so vas morda spregledali, pozabili, niso opazili, vas še niso spoznali, kakorkoli. Ja, tako lepo zdrav vsem skupaj. Ja, Jurčki prihajamo iz Butajnove nad Horjulom. Za tiste, ki ne vejo lih, kje to je, mi čisto kvirno rečemo, da smo tam med Vrhunko pa Škofjo Loko, tam nekje vmes, v tistih hribih. Evo, štirje člani, trije Jurčki, ena lisička, Jure, Boštjan, Tomaš in Tadeja. V glavnem delamo, zdaj že deveto leto teče. Vsak se začut, ne, ki sliš tale naš staž, je že kar, bi rekel, na našo mladost, je že kar, da že dolg časa obstojamo, ne, se kar začuti, ja, prav vsak, ja, se ste bili pa res čist mejkni, ki ste začeli, ne. Ja, res, mi se smo začeli se piliti na tudi špilih. Tudi tam gor v hribih, ne? Tudi tam v hribih smo začeli, pa smo koji začeli špiljati, evo, in tako to? Iz špile na špil smo rastli in evo, zdaj smo pa tukaj. Menda so vas poimenovali na razstavi gob. Ja, je tako. Mi smo igrali, ne vem, če smo igrali en mesec skupaj, trije fantje takrat še, pa smo rekli, gremo se malo pokazati, pa smo šli na eno tako gobarsko razstavo, so imeli pa še predstavitev takih ljudskih godcev pa pevcev, tak nekakšen pokaži, kaj znaš. In smo šli nastopati, pa nas je pa tam napovedovalka vprašala, ja, fantje, kako se pa imenujete? Pa smo se sem malo spogledali, smo rekli, nimamo še imena. Rekla, vi kar zašpilite, rekla, bom pa jaz se pol spolnila ta pravo ime za vas. In res, ko smo odšpilali, je rekla, vi bote pa kar Jurčki. Evo, in tako je ostal. Amen, ne? Tako. In ste ostali, tako, krasno. Jurčki, pa seveda, skoraj vsako leto pripravite za svoje oboževalce, oboževalke, prijatelje in znance, ki jih ni malo, ki jih je veliko, v domačem kraju ste ta najbolj popularni, ne? Zanimivo, mnogi v domačem kraju ne želijo niti igrati, vam pa doma najbolj nekako stojijo ob strani in pripravite tudi koncerte. Ja, moram reči, da Jurčki smo kar pridni, kar sovaščani pa okolico, našo Horjulsko pohograjsko dolino, kar zdržujemo redno, tako da nas imajo kar ljudje radi in ja, da se lahko zahvalimo za to, ki nas spodbujajo, pa tudi naredimo kakšno fešto, za razna postovanja, martinovanja, pa pol tudi koncerte. Ne? Zdaj, Jurčki imamo navado, da na vsake dve let zdajle izdamo CD, prej nam ne znese, pa mislim, da je tudi kar ena taka doba dve let in takrat tudi prištimamo en, bi rekel, velik koncert, pa povabimo glasbene kolege. Nabito poven koncert, vam jaz povem, vsakeč ja, sem zraven. Zmeraj mi je luštno. Ja. Povej mi čist na hitro,
Jurčki, recimo, v zadnji rundi smo vas videli tudi v zabavni verziji. Ne samo narodna, tudi zabavna vam je zelo blizu. Ja, tudi danes moraš vse špilati, tako da tudi Jurčki mladi smo, tako da nam tele mladostne energije ne manjka, se spustimo tudi kakšen rok, zabavni ritmi nam niso tuji, tako da evo, pri prvem CD-ju smo z Dvorsko knjižnico bolj v rok izvedbi, tako nekako povezali harmonko pa električno kitaro. Letos na talem najnovejšem projektu, ki je star dobre pol leta, je še zelo svež, nova zgoščenka z naslovom Čas, smo se pa poizkusili tudi čisto v drugi vlogi. Povabili smo osnovnošolski zbor, smo imeli polno otrok na odru in smo z njimi posneli en tak pravlični komad, evo, eno pravljico v Jurčkih. Odlično. Vse to in še več slišimo v tej oddaji. Dragi moji, mi gremo naprej na eno porcijo onih, se veste, ne, čevapov, pa seveda ob muziko in kakšno pivce zraven. Ja, fajn smo zdaj, pa Luna je za pričo, da si res me sem crkljal. Jaz lepo nisem sosedi, umetno dihanje dajal. Krščen matiček, to je to, spet sam peklejček je zraven pil. Punci lagal je, to in to, fan pa ni ljubil, ne grešil. Lepo sosedo je rešval, spretno oživljal ji je srci. Ko pa do zraka je prišla, je kar zapela, prosim še. Draga družba, v naši gostilni pri Francet smo taki hribovci, od jurčkov, kar rastejo po gozdu, gremo mi, kar seveda, po hribovskih poteh. Planinski domovi so vse povsod po Sloveniji, od tistih, ki so čist na ravnem, tako kot v komendi, pa do tistih, ki so visoko v hribih, kje pod stolom ali še kje više. V moji družbi
Zoran Sodnik, dobrodošel, predsednik turističnega društva Komenda. Pozdravljeni, moram pa popraviti planinskega društva. Planinskega? Ne turističnega. Planinskega. Ja, res je, da je dom na nizki višini, bom rekel 345 metrov, aha, ampak zato še zmer ni toliko nizko, da ne bi bil pod Kamniškimi planinami. Planinsko društvo, planinski dom, vse tako kot mora biti. Dejva mi dva povedati, kam sploh planinci, mislim planinci, ne, tisti, ki bolj po ravnem hodijo, lahko gredo od tukaj, kjer so zdaj mi dva. Ja, od tukaj imajo kar neki možnosti. Lahko se napotijo proti severu, se prav smeri Krvavca, ki po pol ure prispejo na Komensko Dobravo, od tot naprej še dobro urco in so na Šentuški gori, če so pa strajni, po 4 urah pridejo na Krvavc. Na Krvavcu imajo več možnosti za usvojitev različnih vrhov. Tudi 2000 se najde. Ne moreš vedeti. Kaj planinci narejejo? Korado je prej recimo pel, ruzak spredje, ruzak zadej, klobasica, dva jajčka, vse tole, a to drži za planince, da to moraš imeti seboj? Ja, v nahrbtniku se more mrzkaj nositi. Jo, vse veste kaj, klobasa, pa kaj za poplakant, drugač, pa kar se na žlico tiče, to je najboljša hrana za planince. In planinci imajo najraj na žlico, pravite? Tako je. Odlično. Tisti, ki bi radi šli kdaj kam organizirano, vi tudi organizirate izlete? Tako je. Planinske, ture? Tako je. Naš vodniški odsek ima organizirano, bom rekel, skozi celo leto ture, ki jih, bom rekel, konc leta določimo in izdamo posebno brošuro. Tako da vsak mesec imamo vsaj dve turi, neki imamo tudi, bom rekel, dvodnevnih izletov, posvetimo se tudi šolski in, bom rekel, vrčovski mladini, otrokom, priredimo, bom rekel, šolski tabor, ki smo ga letos tudi že izvedli. Zoran, če bi jaz hotel postati vaš član društva, pa sem doma čistnik na Štajerskem? Nobenih težav. Članice je treba, članarino je treba plačati, dobro voljo je treba pokazati, prideti zjutraj na zborno mesto, se prilagoditi vodniku in gremo v hribe. A ste slišali? Kukr denarja, tok muske, tako je na Gorenjskem. Ja, takle imamo, ampak v naši družbi se bote dobro počutil. Kam greš najraj, recimo, od vseh teh tur, ki sva jih naštela takole zjutraj, zato da se bolj počutiš? Tukaj imamo, bom rekel, na Šentursko goro eno pot, ki jo vsako se vpisuje domačini. In oni med seboj tekmujejo, kdo bo večkrat prišel na Šentursko goro. Tako da eni so izredno vztrajni in kar vsak dan v letu izpolnijo to dolžnost. Ko pa se zadeva konča, tukaj, bom rekel, v planinskemu domu podelimo najbolj vztrajnim priznanja in tudi diplome. Odlično, se pravi, več pa na spletni strani planinskega društva. Tako je. Naslov? Da ste me pa najdu. Poiščite na spletu. Utipkajte planinsko društvo Komenda, pa se vam bo pokazalo. Tako, pogooglejte, kot radi rečemo. Draga družba, mi gremo pa z muziko naprej, v hribe ali pa naravno. Yeah.
no rad povabi, konec tedna igrat in pi. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Več na www.agrotech.si. Biosinhron za boljšo prekrvavitev celega telesa in pripomoček proti bolečinam in drugim težavam. Res pomaga. Pokličite 080 22 38 in si naročite Biosinhron 080 2238. Hotel in restauracija City v Krškem. Najboljše malice, kosila, jedi po naročilu ter prostori za zaključene družbe. Počutite se božansko. www.city-hotel.si. Želimo vam vesele praznike in kmalo nasvidenje. Hotel in restauracija City Krško. Prodajni center Kmečki stroji Škofja Loka. Celoten asortima strojev za gorske kmetije vrhunskih znam. Kepel, BCS, Beliči in Rossini, Čekato, Mora, Mašio, Gaspardo in drugih. Velika zaloga rezervnih delov za kmetijske stroje vseh tipov, pa tudi rabljenih strojev. Akcije in ugodne cene samo v prodajnem centru Kmečki stroji Škofja Loka. Več na www.kmetskistroji.si ali na telefonu 04 51 24 220. Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni skladi in svetovanje. Števka Prelc SP, 080 80 98. Vaša naložba v dobrih rokah, 080 80 98. Upamo, da ste na suhem, na toplem in da vam pri vratih in oknih ne piha. Lepe praznike in veliko sreče vam želi Rajmak Skozje, okna, vrata in senčila. Kvaliteta tudi za leto, ki prihaja. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Groš napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Groš. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pi. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci.
Draga družba, povem vam, ženske so nekaj posebnega. Klaudija mi je ravno kar izzvala, da so ženske nekaj, ne vem kaj že pač. Povem vam, ženske so, lepše so, dražje so. To je tako ali tako znano, drugače so kot živa meja. Se strinjaš z mano? Ja, ne, ne. Ja, povej, zakaj se ne strinjaš, da ste ženske kot živa meja? Ja, no, rastemo vedno, ne? Ja, ja, vem, sam, če jo dobro ne obrežeš, ja, zleze k sosedu. Ja, ali pa še dlje, ne? Ali pa še visno, ja. K ta drugem sosedu, na koncu ulice, ne? Ja, točno tako. Jaz ti povem, pri meni v gostilni se fantje pogovarjajo take in drugačne stvari. Mislim, to je, ne moreš verjeti, kakšne srčne težave imajo zaradi tega, ker ženske lezajo čez ograje, pod ograjo, med ploščicami k sosedu. Samo moški tudi niste nič boljši. Vse to, dragi moji in drage moje, so pravljice. Ja, točno. In te pravljice, ne take, ki jih jaz govorim, ne, ampak take, ki jih je zapisala naša Klaudija, so zapisane v glasbi in v knjižici. A, viš, to pa je nekaj posebnega. Povej, ja. Klaudija, to moramo povedati. Ja. Majhne nogice. Majhne nogice, velike glavice, to je šlo lani septembra za najmlajše, se pravi od nič do 9 let, bi jaz temu rekla, in z menoj so 4 škrati in to je knjigica A4 format, 29 pesmic je v njej in vse so ilustrirane, na kar bi lahko rekli, da otroci se v bistvu skozi to naučijo marsikaj, se pravi od abecede do pomladi, do ekologije, skratka so zelo take poučne pesmice, zraven so tudi zimske pa zabavne pesmice in potem se tudi otroci lahko naučijo seveda brati skozi to, ker so pač vse pesmice tiskano črkane in črkane, ja, in ilustrirane, ne? Tako da tisti otroci, ki še ne znajo brati, se skozi ilustracije v bistvu ustvarijo eno svojo zgodbico, svojo pravljico in tudi starši jim lahko pripovedujejo, tako da jaz bom rekla, da je zelo, zelo priljubljena med otroci, med starši in moram reči, da so zelo dobri odzivi in sem počaščena in vesela, da je tako, no. Meni je tak šeč. Ja, bi kar šel med manjše otroke. Ja, ne? Res, v bistvu Miška Šiška. Ja, Miška Šiška, ta je zelo priljubljena med otroci. Ne? Ja, seveda, ker imajo radi muce, pa imajo radi miške. Skratka, to si zdaj na zabavnem delu, bi jaz temu rekla, ne, ker knjigica je tudi razdeljena na 3 dele. Počitnice, pogledaj. Ja, počitnice, pa Pika Nogavička je zraven, pa skratka, res ena taka čudovita, jaz bi rekla dediščina za otroke, ne? Tako da tako vsi tisti, ki pač ne vedo, kaj bi kupili svojim otrokom za rojstni dan ali pa kar tako, ne? Ali pa vnukecom, je to ena čudovita, prečudovita stvar. Odlično. Povej mi, kak štos na račun moških? Joj, ne, to pa daj, ne. Prosim. Ne. Štajerke ste tako odkrito srčne, ti to tako iz srca poveste, kaj prek moških. Ne, jaz bi se zadržala tokrat. Res? Ja. Ne bi. Dej. Sem blond. Pa se so v gostilni sva za šankom, bi lahko malo tako, ne? Ne, ne bom pljuvala moških, ker brez moških pač ne, že tudi pa žensk ne bi bilo, ne? Tako da to. Moških pa tudi brez žensk ne bi bilo, tako da vsi en drugega združujemo, ne? Res. Moški smo najbolj popolni, ženske ste pa najbolj lepe, ne? Ja, to si ti misliš, ja. Vredo. No, vredo. Ampak jaz mislim, da smo ženske prevzele zdaj. Je ne, smo ženske je že povedala, kar sem vprašal, tako dolga sva bila, tako da greva z glasbo naprej, uživaj v gostilni. Bom. Hvala lepa. Pa, pa. Si tu
ritmom vitr se z lasmi poigrava. Kot barka v neurju, boki nemirno pozivajo se. Ljubizen na plaži u ritmu valov, gdje vroči telis polnih pjeska sledov. Ljubizen na plaži v objemu moja, neskončni poljubov pod strihom neba. Ne lažih vidno, provek na rute je.
pojemo skupaj. Že pivski se bo oglasil. Pojte vsi z nami, pesmi vesele, viže poskočne, naj zazveni. Naj vam v srci vesele zavriska, pročorine najgorje. Zato pa bliši, bliši z nami ti, naj se opunki vsakdo zavrti. Naj le zavriska, zapoje glasno, da nam okrasni skupaj bo lepo. Zato pa bliši, bliši z nami ti, vsak naj svojo ljubico vrti. Objame jo stisne sebi močno in v srcu bo toplo. Pojte vsi z nami, pesmi vesele, viže poskočne, naj zazveni. Naj vam v srci vesele zavriska, pročorine najgorje. Zato pa bliši, bliši z nami ti, naj se opunki vsakdo zavrti. Naj le zavriska, zapoje glasno, da nam okrasni skupaj bo lepo. Zato pa bliši, bliši z nami ti, vsak naj svojo ljubico vrti. Objame jo stisne, sebi močno in v srcu bo toplo. Znami ti, vsak naj svojo ljubico vrti, objame jo stisne sebi močno in v srcu bo toplo. Naj le zavriska, zapoje glasno, da nam okrasni bo lepo. Ni človeka na svetu, ki se ne spomni čebele. A pa oprostite, čebelice. No in jaz imam dale tudi eno čebelico tukaj poleg mene. Svatkožejna sva si kar vodo odprla. Maja. Zdravo. Si, ki so jo poznali, so jo rekli. Maja z biseri. Ja, Maja ima take lepe učke, ne? Take lepe učke, kot bisere. Maja, povej, si zato vodja, šef benda? Ne, po mojem sem zato, ker sem ženska. A res? To je pogoj, mislim, če si ženska, pol si lahko kapo di banda. Ne, ni pogoj, ampak pri nas ta fanta se odločila, ja? Da bom najbrž to malo bolj vodila. Kaj pa one dva? Ja. Kaj pa če sta te namočila? Ja, zaenkrat mi je lušno, tako da se nijem kaj pritožvat. Spoštujeta šefa? Ja. Šefu je všeč, vsem je všeč. Tako ja. Tudi meni bi bila šefica všeč. Ali sprejmete kakšnega novega člana? Ne. Učite kakšne nove člane? Učimo pa. A res? Ja. Poučujete kaj? Harmoniko poučujete, kitare poučujete, basi poučujete? To ja. Petje poučujete? Petje pa ne. Petje pa ne? Ne. Odlično. Zadovoljni s svojo glasbeno potjo? Ja, do zdaj smo. Do zdaj ste? Do zdaj smo. Recimo, če bi bili še bolj uspešni, še bolj popularni, ja, bi bilo pa še boljš, ne? To si pa itak vsi želimo, tako da delamo na tem. Zdaj bote ful popularni, ne? Hvala Bogu. Ja, zdaj vas bodo videli še vse ostali, ki vas morda niso zdaj, ne? Po čem bi bili lahko Šanteji najbolj prepoznavni, da spomnemo poslušalce in gledalce? Mislim, da kar po tem, da ansambl sestavljamo dva brata in pa sestra. Uh-huh. Mislim, da to je največja prepoznavnost v nas zaenkrat. To vam piše že na čelu, ko vas kdo vidi?
piše, ne, ampak mislim, da smo si podobni, tako da bi lahko že kdo malo posumil. Da ste v žlahti. Da je Ata imel kakšne prste vmes. Ja, verjetno je bil isti, ja. Šment! Še obstojajo spodobne familije, ne? Da so vsi od istega Ata. Ha! No, ampak takle imamo, pravijo. V muziki z brati in sestrami igrati je nekaj najlepšega. Ker kri ni voda in pravijo, da tam, kjer je žlahta v ansamblu, najbolje funkcionira. Kako pri Šentejih, bomo videli pa zdaj. Ko prvi žarek naj usnu nežno blije in pajčevina še rosna je, tvoja roka najde me, nežno pilješ me v nov dan, me pilješ nov dan. Oh, kako bo znam občutek, zaprti mi očmi, še v sanjah mimo peni si ti. Popoln dan je le, smisel mu daš, to je dan, dan, ko si moj. Popoln dan je ta, niga brez tebe, naj dan je le nasmejan. Ko zunaj majhen šum tiho me predrami, in najlepše še sanje so. Tebi skrijem se, se boj, vzameš me v nov dan, me vzameš nov dan. Oh, kako poznam občutek, zaprti mi očmi, še v sanjah mimo meni si ti. Popoln dan je le, smisel mu daš, to je dan, ko si moj, popoln dan je ta, niga brez tebe, naj dan je le nasmejan. Popoln dan je ta, niga brez tebe, naj dan je le nasmejan. Popoldan je le, smisel mu daš, to je dan, dan, ko si moj. Popoldan je ta, niga brez tebe, naj dan je le nasmejan. Rancelj vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Več na www.agrotech.si. Biosinhron za boljšo prekrvavitev celega telesa in pripomoček proti bolečinam in drugim težavam. Res pomaga. Pokličite 080 22 38 in si naročite Biosinhron 080 2238. Hotel in restauracija City v Krškem. Najboljše malice, kosila, jedi po naročilu ter prostori za zaključene družbe. Počutite se božansko. www.city-hotel.si. Želimo vam vesele praznike in kmalo nasvidenje. Hotel in restauracija City Krško. Prodajni center Kmečki stroji Škofja Loka. Celoten asortima strojev za gorske kmetije vrhunskih znamk: Kepel, BCS, Beliči in Rossini, Čekato, Mora, Masio, Gaspardo in drugih. Velika zaloga rezervnih delov za kmetijske stroje vseh tipov, pa tudi rabljenih strojev. Akcije in ugodne cene samo v prodajnem centru Kmečki stroji Škofja Loka. Več na www.kmetskistroji.si ali na telefonu 04 51 24 220.
Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni skladi in svetovanje. Štefka Prelc SP 0808098. Vaša naložba v dobrih rokah. 0808098. Upamo, da ste na suhem, na toplem in da vam pri vratih in oknih ne piha. Lepe praznike in veliko sreče vam želi Rajmak Skozje, okna, vrata in senčila. Kvaliteta tudi za leto, ki prihaja. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Rancel vedno rad povabi, konec let naj grad in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francit. Zakaj te gledam rdečih lic? Ti gledaš me u štric. Zakaj sva skupaj še noči? Ne rabi vsak zakaj še svojega zato, tako je nama bolj lepo. Ne rabi vsak zakaj še svojega zato, tako je bolj lepo. Sprašuj me prav nič več, ne zakaj, ne zato, ne sprašuj. Ko gledam te, se smejem več, pa ne vem, ne zakaj, ne kako. Ne sprašujem te nič več, ne zakaj, ne zato, ne več. Ni važno zakaj in niti zato, nama je samo lepo. Važno zakaj in niti zato nama je samo lepo. La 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 la
širnega morja, ti pa da življenje je le kapljica. Sanjava, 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 o deželi brez prepirov in gorja, o deželi, kjer se smet več ne preliva v suzi, ki popelja v nebom tja čez travnike. Obrazu slid soza, v tej noči je spomin, da si odšla. Lesne žive se igrajo, ne vedo za naju dva. Da odšla sva, nič ne slišijo srca. Za naju pomlad bo vidno cvetila, zato se nasloni na mir. Kako ljubezen, ki svojo skriva globoko, globoko v srci. Za naju pomlad bo vidno cvetila, zato se nasloni na mir. Gledalo, prijel se za obraz, rekel, kakšen je ta svet, kakšen je ta čas. A si bogat ali ubog? Imaš nebes in dvoje rok, nad njimi se je srečo ali jo. Se s prijatelji usede,
in se vsakim pokramlja. Rancel vedno rad povabi, konec fit naj grad in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francij.